Evo, dober dan, javljamo se tele TV, res je, da v studiu na telefonski zvezi imamo Kristjana Krpiča, sodišinci 10, a pa 13 je njegovo osvobojeno ozemlje, dokler nima dostopa nobeno javna oseba z javnimi pooblastili, to so policisti, psihiatri, odvetniki, sodniki, ki mu že 15 let grenijo življenje. In on bo zdaj povedal svojo osebno zgodbo, kakšne zlorabe, kršitve človekove osnovne so se dogajale v njegovem življenju zadnjih 15 let. Kristjan, lep pozdrav v Mursko Soboto oziroma v Sodišince. Jaz sem kekec, ti pa... Vse, ja, bovi, ne bedan se, zdaj sklijem ko bedan. Ko so brili, se va rekla. A bo pa tako, ni panike. No, zdaj pa, Kristjan, povej zgodbo, ne, kva mora prijeti v javnost. Ja, zdaj sem se zmenila, kaj bova izpostavila. Sodna iz zeleniška mnenja gospoda Vrapčeka, ne, nekega upokojenega Srba, ne, ki na sodišču, ko mene obsojajo dolgotvezi in bluzi, na drogu je široko, pa na koncu itak spok ne veš, kaj pove. Če zelo na koncu sam ne ve, kaj pove, ne. No, jaz vam bom zdaj povedal povzetek mojih izvereniških, sodnih izvereniških mnenj, njegovih 2015, 2017 in 2019. Samo eno vprašanje, on je sodni izvedenec za psihiatrijo, verjetno. Seveda. Dobro, da vejo gledalci, ne. Ja, ja. Glavno, 2015, 2017 sem bil poprično inteligentna oseba, z blodnjavami, totalni alkoholik, totalni uživalec kanabisa, kar mu povzroča kao šizofrenijo. Ja, vse teste tega niso nikoli pokazali, ker mi je tudi moj osebni psihijater rekel, da ko sem mu rekel na zadnje lansko leto, sem se zrazu želil, da grem na odvisniški oddelek, mi je rekel, a si ne počesa odvisen, sem rekel ne, pol pa ne greš, ne. Glavno nima veze, to je on vse noter pisal te dne in tudi zdaj za zadnjo, to nisem točno gledal, glavno zadnje odstavke nekaj sem prebral in kar je za enako, pa na vidni šizofrenik postane manipulant. A vam kaj to pove? Sem končal, gospod novinar. Jo, dobro, v redu, super, zdaj ne pa razmišljajo, ne. Zdaj pa bi bilo fajn, da mi kot materialni dokaz priložimo tudi sodno odločbo zraven tega posnetka. Bi bilo fajn, da to poslikaš. Potem pa zadeva zrela za tožilstvo v Ljubljani, ne. Zmenjeno, ja, bomo potegnili saj, kot raziskovalni novinar, lahko tudi ideš noter v Ormoši, ti jaz napišem pa moja tela, tam pesmi lahko ven vzameš, moje slike lahko ven vzameš, psihijatrično mnenje ti povejo, tudi povejo dati, ne, če gre na sodišče, ne. V bistvu boš seveda mogel na sodišču dokazovati, oni pa tudi zlorabe, ki so jih delali na tep, ti pa moraš imeti čim več papirov, ne. V glavnem, ja, pričakujem, da bo ne, nacionalni... Ne, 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 po hiši nastavljajo, po mojem imam tudi kakega zrošča noter. V te ključavnice zadnje, menil sem v bistvu tri, ne, sam nimam zdaj denarja, v te zadnje ključavnice je tudi ta dva ključa izginila, ne. No, saj enega imam mama, eden je pa izginil enkrat novembra, decembra, ko so mi tukaj udbaši hodil krok, pa saj mislim, da mi še zdaj hodil, da kar dosti krat vidim, da se kaj ni tako, kot bi mogel videti, ne. Dobro, zdaj bom jaz tole bova zaključila tale intervju, ki so potem druge teme. V glavnem, psihiatrija pa sodno izvedeniško mnenje. Se pravi, iz paranoidnega šizofrenika si dobil diagnozo manipulant. To je to. Ja, bo poprično, inteligentna oseba sem bil skos, ne. Ja. Pa skos pač na alkoholu, pa na drogah, ne, mislim, na kanabisu, vsaj druzgo, mi nikoli nisem nič dokazali. V urinu sem nekaj kanabis najdel, pa pač ko sem znovel, ko sem imel te... saj, samo recimo 2017, kaka zgodba je bila pač na evropskih tle glede pač rokometne mrzlice, na drugi strani se je po New Yorku dogajala konferenca o frekvencah, ne. To si pa lahko malo preberete v sensi, kar dobro se notri piše, pa tudi svoj revijo malo, bomo žak posodim, ne. Mene pa zanima, ko so že govorila malo prej, da bojo gledalci vedeli, kjere tablete so vam dajali, pa kakšne poškodbe so bez zaradi teh tablet? Sploh. Ja, poškodbe, zdaj 2017, ko je to bilo 15 let na agonijo v
vam ti bom povedal zdravilo na pamet, ki da se spomnim, vse v zapisih pa so tudi ostala. Ne. Recimo Leponex, ne, ta je bila najhujša. Ne. Ta me je tako strastila, ker recimo teden dni nisem vzel, pa sem pa se zbol, da se ne bi spet kaj zgodilo, ne, ker še nisem vedel vse, toliko o tem vsemu. Ne. Sem vzel tabletko 100 mg Leponexa, sem se zjutraj postal, pa postal zbudil. Veš, toliko me je spustil, pa nisem na občutka, da moram iti na WC, pa je šlo vse za mene, se lahko predstavljaš. To so tablete zločinske, Liponex pol, ja. Ja, pol bomo nadaljevali. Moditen. Pol, kaj se spomnimo. Haldol, to mi skozi šopajo na polne. Kakšni so učinki Haldola? Nočne more? Nočne more. Komaj hodiš. Trese se. To ta vrapček je takoj, ko je prišel enkrat v Ormož me intervjuirati, ne, ko sem tako se prizival k njemu in rekel, a to je od Haldola, ne, tako je vedel, ne. Polči Prexa, Zorlix, kaj je še podlo v teh, kaj so že opijati, kaj se še tako da spomeni. Risperdal si imel? Risperdal, mislim, da so v mestu dajali, sam kaj dosti meni Risperdala niso dajali, kaj se kaj dosti ne spomeni. A pa Urin? Najboljša se je pa varianta začela 2017, ne. Pol pa je prišla Invega, ki škatljico tablet se stane za en mesec kot 200 evrov. To pa je kao poriteridon se vredo na spletnih stranih. To pa uporabljajo za špricanje škodljivcev. Jaz sem krvavel driske non-stop. Non-stop driske krvavenje s črvestjo. Jaz sem že mislil, da ono črvestju raka. Največja zgodba je to, da sem mogel vsak mesec v bistvu na Exceptiono hoditi, kaj je pa isto in čekovina in vege. Jaz tukaj, kako ja mene bodo ubil, pa sodne odredbe imam, kaj ne naredim, ne? Sem se pol odločil, da tukaj službo pustim, pa gremo v tujino delati, pa bom te injekcije prekinil, ne? Pa mi bodo spet mogli tablete dati, z izgovorom, da jaz ne morem vsak mesec hoditi dol na injekcijo, ne? Kaj je predaleč, pa imam preveč dela, ne? In bolj sem se tako 2017 v bistvu rešil. Ja, lansko leto pa je bilo spet kot dolgo sem prišel z Nemčije, ne, po potisnem času sem v Avstriji sem obšel, pa sem raje šel v Nemčijo. Bolj pa lansko leto pridem podaljševati spet, ker sem v Nemčiji bil organizator dela po šoferi, ne, za eno firmo Keller Benz Luftu, kjer smo delali izpredoževalne sisteme in so me kar zaprli, kar nastavljali so mi, nisem mogel priti, v enem tednu nisem mogel narediti podaljšena izpita in v tistem tednu so mi nastavili tok fint, na koncu so me vormu zaprali, izgubil sem službo, oni mi niso plačali, kar ene finte, sem nije vajzal tist, kaj je vse zadnje, v glavno je to. In se še zdaj doma, ves polomljen. Pazi, gdje po poškodba. Kristjan. Kaj so mi uničili. Kristjan, povej zdaj te poškodbe zob, ne, to bo odškodnina in za poškodbo zob, ne, pa te, ki so trajne poškodbe, jih opiš zdaj. Pa nimava veliko baterije, po mojem ene dve minute, pa vas mogu za hit povedati. Ja, dobro, sve veste, sam pogledajte narkomana, ki je na heroino, kako mu hitro propadejo zube, pa vam bo vse jasno, ne. Po 15 let teh opijatov, jo nič, to so men, določene, 2017 sem bistvo prekinil, v bistvu, sam da skrajšava, ta tritikan, ki je bil v Invegi, je povzročil, da si izgubil koliko zob? Zdaj na zadnje sem si, ja takrat, ko ta Exceptium, enkrat sem po tretji ali četrti injekciji sem šel, ko me je tako prikorino začel boleti, da nisem več mogel ugrizniti, sem takoj šel z Ormoža za injekcije, sem šel v Radenci v zobarju, da mi ga je izpulo. Vse to mora biti zabeleženo, ne. Pol pa zdaj lansko leto, ko sem šel z Nemčije, sem si na poti, sem si enega samo ven vzel spodnjega, pa pol čez par mesto spet na Hrvatskem, kaj, vrvico sem zavezel, pa sem ga cukno ven, ne. Se pravi, to je bil granulom zaradi teh posledica, teh je manj. Granulomi so bilo zgoraj pa spodaj, to niso granulomi, to je bila hitra parodontoza, pa bolečina pri korenu in ga sem mogel ven spipati. Aha. Zgoraj sem imel granulom, pa spodaj sem imel granulom na levi strani. In to vse se upada sočasno z jemanjem teh tablet? Ja, ja. Po tistem, ko sem jaz začel na psihiatriju hoditi, ne, so mi začeli ful propadati zubi. To je bilo tam okrog 35. leta, ko sem bil star, 34. In pol so sam 3-4 leta sam vrtal, tako sluknala luk.
Dobro, evo, bo zaključila tale, za začetek je dost, pol bojo pa itak se vklopili še drugi ljudje zraven, baterija bo zmanjkala, tako da hvala lepa, Kristjan, lep pozdrav v Mursko Soboto, pa se vidimo, ko se vidimo, ne. Oj, živijo!